Glede na sklepe občinskega sveta iz leta 2009, ko je potekalo umeščanje odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov v prostor, je 20% denarja namenjenih individualni rabi. Pri tem gre predvsem za letovanje otrok, potem seveda razlika v ceni za starše v vrtcih. Namreč v naši občini je cirka 30% cene, ki jo morajo sicer plačati starši, pokrito iz tega vira, potem pa so tu še nekatere druge plačila, ki jih starši dobivajo iz tega naslova. Nadomestilo za omejene rabe okolja tako predstavlja občini pomemben finančni vir. Mnogi projekti v naši občini se morda niti ne bi začeli, če ne bi bilo teh sredstev. Zato so ta sredstva zelo pomembna, predvsem za investicije. Če omenim recimo samo knjižnico v Krškem, pa seveda še mnoge druge objekte. Občina sicer ni zavezana k pripravi vsakoletnega pregleda. Občina Krško je sama nekako sprejela odločitev, da se vsako leto sproti objavlja, za kakšne namene vse je bil uporabljen denar, ki smo ga prejeli. Zdi se nam to pravilno, ni pa nikakršna zahteva, da bi to morali početi. Kot dodaja, gre zgolj za bolj transparentno porabo sredstev.